Dobar dan, jaz sem Aleks in danes vam bom predstavil pasje življenje. Malce hecava, ampak danes bomo vsem govorili o kužkih in sicer kako lahko tudi vi, lastniki, poskrbite, da je čim manj odpadkov tudi pri naših ljubljenčkih. A ne, Aleks, a začnemo? Dejmo. Tokrat bom delila trike, kako poskrbimo, da tudi za našim hišnim ljubljenčkom ostane čim manj odpadkov. Na poti vedno uporabljam embalažo, ki jo imam odprej in zato, da lahko vanjo nalijam vodo za našega ljubljenčka. Kamorkoli gremo, moramo imeti vodo. Ne samo zase, za otroke, ampak tudi za psa, ker pes rabi vodo. In jaz imam običajno neko jeklenko ali stekleničko seboj v nahrbtniku, zraven imam pa še eno posodico in vanjo nalijem vodo. Ta posodica je lahko načeloma od česarkoli, neka embalaža, ki jo imam odprej in jo ponovno uporabim. Ponovno uporabim karkoli imam in na ta način poskrbim, da je čim manj odpadkov. Tako kot otroci imajo tudi psi radi igrače in igrače lahko naredimo doma. Lahko ponovno uporabimo tekstil ali pa recimo iz vrvi naredimo igračo. V bistvu je precej preprosto. Če uporabimo stare puloverje, ki so že strgani in jih ne boste ponovno šivali oziroma se jih ne da več popraviti, jih lahko uporabite za povsem nekaj drugega, torej za igračo za psa. Lahko pa uporabite vrv. Recimo vrv, ki je že dotrajana ali pa imate od različnih čovnov, od kjerkoli že in je ne uporabljate za njen prvotni namen, to vrv lahko uporabite in izdelate igračo za psa. Psi imajo radi vrvi in to je odličen način, da boste naredili eno tako dobro delo za okolje, hkrati pa bo še manj odpadkov, ker boste nekaj uporabili, kar bi sicer morda romalo v smeti. Kamorkoli gremo, imamo sabo neke prigrizke. Ne samo za otroke, ampak tudi za psa. Tako da jaz spet uporabim neke plastične posodce, ki jih imam odprej, embalažo, ponovno uporabim, notri dam brikete ali priboljške in to gre z nami vse povsod. In na tak način lahko spet ponovno uporabimo nekaj, kar imamo odprej in to izkoristimo, dokler gre. Vsi psi in mačke nimajo take sreče, da imajo odgovorne lastnike in lastnice. Zato je toliko bolj pomembno, da smo tudi solidarni do živali, ki so v zavetiščih. Tja lahko odnesemo tudi rjuhe, brisače, odeje in vzglavnike. Načeloma se posvetujete z vašim zavetiščem, ki ga imate v bližini, jih pokličete pa vprašate, kaj jim trenutno najbolj koristi in to tja odnesete. Pa ne pozabite, da tudi hrano potrebujejo. Največkrat v zavetiščih potrebujejo hrano, tako da bodimo solidarni skupaj. Imate tudi vi kakšen predlog, kako smo lahko bolj trajnostni pri naših hišnih ljubljenčkih? Dejte napisati to spodaj pod komentarje, mi se pa gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Lepo se imejte, čau, čau!